Ukulele je brenkalo, ki ima 4 strune in zelo značilen zvok. V zadnjem obdobju postaja vse bolj priljubljen. Izhaja iz Portugalske, slavo pa je doživel na Havajih, kamor so ga prinesli portugalski izseljenci. Na pogled je zelo podoben mini kitari. Ukulele je izdelan praviloma iz lesa, lahko pa tudi iz plastike in drugih materialov. Obstajajo 4 velikosti ukulela, igranje pa je praviloma zelo preprosto. Če bi radi igrali na ukulele, potem s tem ne bo posebnih težav. Instrument je razmeroma poceni, pa tudi za učenje na spletu obstaja kopica priročnikov in videopomočnikov. V narodno zabavno glasbo ukulele ni še povsem prodrl, smo ga pa že slišali pred leti v skladbi Fantov iz Prlisce Jaz te na morje bom peljal. Predlagam, da se začnete učiti že danes, da boste instrument do poletja obvladali. Potem pa samo še počakajte na kakšen primeren poletni večer ob morju.